Na druge izredne seje općinskega sveta. Ugotavljam, da smo sklepčni, opravičili so se Breznik Anton, Klajderič Jožica, Pišek Vida, Smogavec Marko, tako da nas je štiri, sedem, aha, pa Uroš Blažič. Štirinajst. Ugotavljam, da smo sklepčni. Predlagan dnevni red je napisan, torej ena točka obravnava in potrditev prvega rebalansa proračuna občine Hoče - Slivnica za 2023. Ima kdo kaj na dnevni red? Ugotavljam, da ne. Predlagam sklep občinski svet občine Hoče - Slivnica potrdi predlagan dnevni red druge izredne seje občinskega sveta občine Hoče - Slivnica. Kdo je za ta sklep, naj potrdi z dvigom roke. Trinajst za, je kdo proti? Noben. Točka tri. Obravnava in potrditev prvega rebalansa proračuna občine Hoče - Slivnica za leto 2023 po skrajšanem postopku. Poročevalec, gospa Metka Meglič, izvolite. Ja, lepo pozdravljeni še vsi z moje strani. Zdaj, ta rebalans je tudi dejansko razlog za sklic te izredne seje. Zdaj, kot sem vam že na predhodni seji omenila, je v zdravstveni postaji Hoče pričel delovati pediater za predšolske otroke. Zato bi bilo potrebno do konca meseca septembra urediti prostore za pediatrinjo. Trenutno uporablja ona prostore obstoječega pediatra za šolske otroke. Zdaj, vlada je pa tudi sprejela sklep o financiranju investicij na primarni ravni. In sicer za našo občino se predvideva 914 tisoč 960 evrov. Zato tudi bi želeli pripraviti projektno dokumentacijo za to zdravstveno postajo Hoče, v kateri bi uredili potem tudi laboratorij, fizioterapijo in pa patronažo. Zdaj, Ministrstvo za gospodarstvo, turizem in šport pa je tudi najavilo razpise za sofinanciranje šolskih telovadnic in zato bi smo s strani ravnatelja že večkrat dobili pobudo, da bi razširili telovadnico v Slivnici, ker je premajhna. In seveda, da bi pa lahko uspešno kandidirali na razpisu, pa moramo pripraviti vso projektno dokumentacijo in pridobiti gradbeno dovoljenje. Zdaj pa tudi v tem rebalansu se predvideva ureditev prostorov za civilno zaščito, in sicer v AMD Orehova vas. V kletnih prostorih so še je en prostor, ki bi bilo potrebno ga urediti, da bi dejansko lahko odložijo svoje stvari in tako uredimo, se pravi, še prostor za civilno zaščito, da bojo odlagali svoje materiale. Zdaj, seveda, to so odhodki predvideni v višini 245 tisoč evrov. Sočasno pa predvidevamo tudi dvig prihodkov, in sicer predvidevamo dvig davka na dediščine in darila. Zato, ker je tudi realizacija na tej postavki v tem letu že tudi dovolj visoka, in sicer predvidevamo dvig za 185 tisoč evrov. Moramo omeniti, da smo iz enega posla pridobili 100 tisoč evrov, tako da je realizacija z tem letom predvidena na 230 tisoč 150. Zdaj tudi davki na posebne storitve, sicer igre na srečo, se predvideva dvig
te postavke za 2500 evrov in pa tudi prihodki od obresti se predvidevajo v višini dviga za 57500 evrov. To so dejansko pa depoziti, ki jih imamo finančna sredstva in jih do porabe vežemo na dejansko kot vezane vloge. To je tudi, tako sem omenila, se pravi, predvideva se samo odhodki na treh postavkah in predvsem gre to za projektne dokumentacije, da bomo lahko pridobili gradbena dovoljenja in pa potem tudi uspešno kandidirali na razpisih. Zdaj, koliko ne bomo imeli gradbenih dovoljenj, ne bomo mogli se sploh prijavljati. Zdaj, jaz mislim, da vseeno zdravstveni dom hoče, je nujno, da lahko nemoteno deluje pediater predšolskih otrok, pa tudi kasneje, da se predvidi še laboratorij, potem tudi prostori za fizioterapijo, pa tudi za patronažo. Zdaj, patronažo smo začasno zaradi prostorske stiske preselili v AMD Orehova vas. Pa tudi, tako sem omenila, tudi šolska telovadnica je potrebno pridobiti projektno dokumentacijo, to bo nekaj časa trajalo in prav je, da pristopimo k temu čim prej. Hvala, če bodo vprašanja, pa odgovorim. Hvala. Še mogoče en dodatek z moje strani. Nekatere od sosednjih občin imajo proste prostore v ambulantah, bi tudi želeli pediatra predšolske vzgoje, glede na željo pediatrine predšolske vzgoje na dogovor z vodstvom zdravstvenega doma dr. Adolfa Drolca. Je to rešitev začasna in potem tudi stalna, da ostane tukaj. Tako kot je povedala direktorca, so trenutno patronažne sestre v AMD Orehova vas, v prihodnosti pa je treba z objekt, kdo je bil v njem ali pa ga od zunaj pogledal, torej obnoviti in mislim, da je zdaj pravi trenutek, glede na to, da nam po razrezu pripada 914.000. Ostalo pa je bilo vse povedano, mogoče še glede prihodkov v preteklosti oziroma dokler ni začel Euribor rast, je občina plačevala negativne obresti, tako da zdaj so pozitivne, zato je tako velika razlika. Ostalo davki na igre na srečo, pa dediščine pa so že bili realizirani letos v takšni višini. Odpiram razpravo. Izvolite, gospod Hvalc. Ja, hvala lepa za besedo, lep dopustniški pozdrav, pa narašnji topel dam. No, jaz moram reči, da v bistvu podpiram seveda tole razširitev zdravstvene postaje v Hočah. To je en stari problem že, ki se vleče dolga leta in dejansko sama postaja kot taka je sigurno potrebna neke prinove in razširitve in tudi novih vsebin. Tako da s tem nimam dobenih težav. Tudi, kar se tiče telovadnice pri osnovni šoli Franca Lešnika Vuka, poznamo, kakve so razmere tam in dejansko je to potrebno razširiti, da bomo dosegli nek primeren standard, kar se pa tiče tistih prostorov tam v AMD, pa tudi, jaz mislim, da civilna zaščita potrebuje neke dodatne prostore, kjer bodo lahko odlagali svoj material in orodja in tako naprej. Me pa seveda zopet moti ta izredni postopek, ne, oziroma izredna seja. Gledajte, mi smo, jaz sem že imel dosti pripomb na izredno sejo, ko se je sprejemalo nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča, tu pa zopet gremo po isti poti. Vsebina je sicer drugačna, ampak zopet izredna seja.
Mi se moramo zavedati, da sprememba rebalansa ne pomeni samo to, ne, da se bodo nekatera sredstva namenila za te vsebine, ki smo jih pač zdaj slišali oziroma ki so v samem gradivu. Gre tudi za spremembe v načrtu razvojnih programov. Mi nič ne vemo o tem, kaj se bo v slivnici projektiralo oziroma dogradilo v telovadnici. Nekaj malega vemo o zdravstveni postaji. Ne vemo, koliko bo to prišlo. Zakaj? Izredni postopek ne nudi tudi neke obravnave na odborih in komisijah. Zakaj se to dela tako? Jaz sem prepričan, da bi se to dalo speljati po nekem rednem postopku. In to je moj edini pomislek, ki ga imam. Prosim lepo, da spoštujete ta občinski svet, to je najvišji organ v občini in jaz mislim, da si zaslužimo, da smo z vsem seznanjeni, kar se dogaja v občini in da tudi o tem so odločamo. Ne pa, da se nas postavlja potem pred neka gotova dejstva. Ne? Jaz bi danes glasoval proti, ne vem, telovadnici v slivnici, jutri me bote nabili na križ, ne, da sem proti razvoju in tako naprej, ampak ne vemo pa, o čem se sploh pogovarjamo. Prosim lepo, dajte, no, že enkrat se, bi rekel, obnašati odgovorno in da se bomo izogli takim in podobnim zapletom. Torej, še enkrat povem, sem za to, da se skozi rebalans zagotovijo sredstva za te tri namene, ampak še vedno me pa moti način. In prosim, za enkrat končamo s tem. Hvala lepa. Hvala. Mogoče še enkrat. Torej, mudi se z prostori za pediatra predšolske vzgoje. Hkrati smo še pa dali tri projektne dokumentacije in komaj idejne zasnove. Bojo narejena na osnovi idejnih zasnov kasneje. Razpisi za projektno dokumentacijo DGD PZI PIT in tam se bo videlo točno, kaj je možno. Glede telovadnice v slivnici bo še verjetno zanimivo, glede na to, da je severno in južno od obstoječe telovadnice ali pa šole, vrtca, kakorkoli spomeniško zaščiteno, bo treba verjetno še tam več sestankov speljati, dogovoriti, da bo sploh pustili umestitev in takrat se bo vedelo, kakšna, kaj. Tu gre samo za projektno dokumentacijo. Nujno pa je, ker bi potrebovala doktorica, torej pediatrina predšolske vzgoje, te prostore, recimo že danes, vmes so bili narejeni popisi, je bila narejena ocena, smo izvedli ustrezen postopek javnega naročanja, da smo vedeli, koliko to znese in danes je ta predlog, ker se mudi s temi prostori, da se zadeve čim prej izvedejo in da bi potem s 1. oktobrom bili dve ambulanti v približno skladni standardi. Tako da gre za projektne dokumentacije, kaj pa bo pa to, pa vas bomo z veseljem, ko bo izdelane idejne zasnove seznanili. Še kakšno vprašanje? Ugotavljam, da ne, predlagam sklep. Občinski svet občine Hoče Slivnica potrdi prvi rebalans proračuna občine Hoče Slivnica za leto 2023 po skrajšanem postopku. Kdo je za ta sklep, naj to potrdi z dvigom roke. Za, hvala. In sklep številka 2. Občinski svet občine Hoče Slivnica potrdi letni program ravnanja z nepremičnim, premičnim in finančnim premoženjem občine Hoče Slivnica za leto 2023 po skrajšanem postopku. Kdo je za ta sklep, naj to potrdi z dvigom roke. 15 za. Hvala. S tem zaključujem drugo izredno sejo občinskega sveta. Lepo poletje še naprej.